ja, posebnosti pri rojstvu dvojčkov so edino v primeru, da je ali je to naravni porod in da je drugi dvojček recimo v medenični ali v poševni ali v prečni, pa ga z zunanjim obratom obrnete, da se rodi v vzdolžni ali glavični ali v medenični legi. To je zopet, tako kot sem rekla, odvisno od tega, mislim, od samega stanja nosečnice, od njene psihične pripravljenosti, od njenih porodnih poti, kako porod napreduje, od velikosti otrok. Ne? Carski rez je pač, bom rekla, se izvaja tako enako pri enojčku kot pri dvojčkih. Trojčki in več pa se porajajo izključno z carskim rezom. Tako da nekih posebnosti, bi rekla, pri trojčkih, da bi vodili vaginalni porod, mislim, da ne, ker danes so tako preiskave že narejene, da mi točno vemo, koliko otrok nosi, v kakih legah so, kateri je vodilni plodov del, tako da dvojčki vaginalno ali carski rez, medtem ko trojčki in več otrok pa se pravi z carskim rezom.